nekako zadnjih 45 let je ginekologija kot stroka napredovala. Nekako v tem času se je začel skokovit tehnološki razvoj. Tako slikovne diagnostike, pojavili so se prvi ultrazvoki, nekoliko kasneje se je pojavila videolaparoskopija oziroma minimalno invazivna kirurgija. Začelo se je program zunajtelesne oploditve s prvimi uspehi in seveda klinika je sledila temu napredku stroke, sprejemala in tudi modificirala nekatere metode zdravljenja in diagnostike. Voditi ginekološko kliniko, tretjo največjo kliniko Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani, je velika čast in obveznost. Ponosen sem, da s svojim skoraj 700-članskim kolektivom vrhunskih strokovnjakov s področja medicine, biologije, biomedicine in drugih ved ter našimi nenadomestljivimi sodelavkami in sodelavci nadaljujemo izvajanje poslanstva, ki so ga postavili pred 100 leti. Ob naši stoletnici imamo zgodovinsko nalogo, da smo še naprej najboljša in najuspešnejša medicinska inštitucija na področju ginekologije in porodništva ter zavezani človekovim pravicam in vrednotam humanosti, solidarnosti in enakosti. Ginekološka klinika v Ljubljani je bila ustanovljena pred 100 leti, zato sem zelo ponosna, da sem del tega kolektiva, ki skrbi za naše ženske v vseh življenjskih obdobjih. Tukaj smo v času njihove največje ranljivosti, v času poroda, v času bolezni in včasih tudi v času smrti. Zato se zavzemamo in se trudimo za profesionalno obravnavo po vseh strokovnih standardih, po vseh pravilih stroke in etike. Smo pa tudi edina učna baza za naše bodoče diplomirane babice, ki opravljajo v našem porodnem bloku svojo prvo prakso in se trudimo, da bi jih dobro pripravili za nadaljnje opravljanje svojega poklica. V urgentni ambulanti smo v lanskem letu obdelali 3 pacientke manj kot 9000. Naš standard je bil pa nekje med 7 in 8000 v preteklih letih. To je ena številka. Druga številka, ki je tudi zelo pomembna, pa je število večjih ginekoloških posegov, ki sega tam nekje do 3500. Zagotavljamo pa 24/7 dežurno službo, 2 specialistov ali specializanta in specialista ginekologije, ki ne skrbita zgolj za osrednjo slovensko regijo, pa skrbita tako ali drugače v dežurstvu vsaj koziljarno za celotno Slovenijo. Se pa lahko na tem oddelku pohvalimo, da smo naslednika velikanov, ki so postavili slovensko ginekologijo na evropski zemljevid. Vodilni med njimi je bil profesor Novak. Oni so pokazali pravo pot. Sicer pa vsa naša operativa, kar se tiče klasike, temelji na dunajski šoli, večino te endoskopske, laparoskopske, pa je v tem zadnjem času v bistvu prišla iz francosko govorečega dela sveta. Smo mednarodno zelo povezani, tako z znanjem, ki ga pridobivamo drugod, tudi znanjem, ki ga imamo sami in ga tudi nesebično delimo vsakemu, ki želi priti k nam na obisk. Pedagoško delo pa poteka na več nivojih, namreč vzgajamo dodiplomske študente, vzgajamo na oddelku sestre in babice iz zdravstvene fakultete, vzgajamo na podiplomskem delu, se pravi vse kadre, torej pripravnike, sekundarije, specializante, domače in tuje. In potem so tukaj še specialisti na doktorskem študiju in na subspecializaciji iz zaenkrat onkološke ginekologije. Trudimo se z novimi akreditacijami tudi v tej smeri, tako da bomo oziroma smo že mednarodno priznani tudi kot učni center. Jaz osebno moram reči, da sem si že od majhnega želela postati medicinska sestra, babica.
in rada delam z ljudmi in vedno grem rada v službo in mislim, da bom ostala tukaj do konca moje karierne poti. Sem mnenja, da moraš biti nekako vzgled svojim kolegicam in kolegom in da jim moraš vsak dan neko lepo besedo nuditi, jih spodbujati. Nahajamo se v novi porodnišnici, ki bo letos praznovala 36 let. Smo del ginekološke klinike in univerzitetnega kliničnega centra, kar prinaša mnogo koristi, predvsem v multidisciplinarni obravnavi najtežjih primerov, ki najdejo pot tudi k nam. Smo porodnišnica, kjer se rodi približno tretjina slovenskih otrok, terciarni center, kamor se napotuje najbolj bolne in ogrožene nosečnosti in seveda tiste, kjer se lahko zgodi zelo prezgoden porod. Vizija že pred 35 leti porodnišnice je bila ravno v združitvi tudi neonatologije v sam prostor porodnišnice, kar omogoča v bistvu hitro delovanje in najboljše možne rezultate. Pozdravljeni še v imenu neonatologije, ki je sicer zelo mlada veda, ne praznuje še 100 let obstoja, pa vendar je v Sloveniji neonatologija enako razvita kot v najbolj uspešnih državah. Razlog za to je predvsem vizija naših predhodnikov, ki je že pred 60 leti vedela, da so najboljši uspehi takrat, ko zdraviš nosečnico, plod in pa potem tudi novorojenčka in to po možnosti na istem mestu. V Sloveniji imamo tako že več kot 40 let premestitev najbolj ogroženih nosečnic, ki jim grozi zelo prezgoden porod v Ljubljano. In tukaj se je oblikovala v novi porodnišnici tudi posebej opremljena in pa predvsem izkušena enota, v kateri delajo tako zdravniki kot medicinske sestre, fizioterapevtke in pa drugo osebje z znanjem, da čim bolj zmanjšamo posledice prezgodnjega rojstva in izboljšamo preživetje. V porodnišnici Ljubljana smo izredno ponosni, da smo v mesecu maju prejšnjega leta začeli z individualnimi pogovori z babico, ki je namenjen vsem nosečnicam po dopolnjenem 37. tednu nosečnosti in pa njihovim spremljevalcem pri porodu. Želimo narediti korak bližje in nosečnicam se prav ponuditi čim bolj naraven porod, ker nosečnice zdaj čim bolj strmijo k naravnemu porodu. Z individualnim pogovorom želimo privabiti čim več porodnic oziroma nosečnic, da se uskladi glede njihovih želja in pa vseh možnostih, ki jim mi omogočamo oziroma ki so še varne za njo in za plod v času poroda in poporodnega obdobja. Glavna naloga babice je samostojno vodenje poroda in zagotoviti se prav varnost tako nosečnice oziroma porodnice in pa ženske v poporodnem obdobju in tako ploda oziroma otroka, novorojenčka. Klinični oddelek za reprodukcijo je najmlajši oddelek, ki pa je ostal v najstarejši hiši. Danes se tukaj ukvarjamo z celostno obravnavo neplodnosti. Najprej poskušamo odkriti vzroke, vkolikor je mogoče jih odpraviti, lahko z zdravljenjem zdravili ali z operativnim zdravljenjem. Vkolikor pa kljub vsemu ne uspemo doseči naravne zanositve, lahko pare usmerimo v postopke oploditve z biomedicinsko pomočjo. Danes večino dela v stari porodnišnici predstavljata dve največji dejavnosti. Eno je kirurška dejavnost, kjer poskušamo diagnosticirati in odpraviti vzroke neplodnosti in tudi druge benigne patologije rodil in pa postopki umetne oploditve.
Na ta način v bistvu nudimo celostni pristop k zdravljenju neplodnosti, kar je pravzaprav eden redkih centrov v svetu, ki nudi oboje, prav tako diagnostiko in operativno zdravljenje, kot tudi postopke oploditve z biomedicinsko pomočjo. Celokupno gledano, od vseh parov, ki pridejo k nam po pomoč, uspemo z naravno zanositvijo in naknadno z zanositvijo v postopkih oploditve z biomedicinsko pomočjo pomagati 85% parom. Obrne se veliko število pacientk in v kratkem času jim moramo nuditi vso podporo, ki jo potrebujejo. Včasih ta podpora ni samo zdravstvena, ampak je tudi socialna, psihična. Treba si jo vzeti čas in se z njo pomeniti, da v tistem kratkem času naredimo, kar se največ da. Pacientke, bom rekla, da tako v tisti fazi, ko pridejo k nam, so v nekem svojem stanju, v nekem svojem svetu in jim mi moramo pomagati takrat, da se najboljš počutijo. Potem, ko pa enkrat rodijo, dobijo zdravega dojenčka, pa zdravega otroka, se jih veliko vrne nazaj k nam. Nam pošljejo slike, se pridejo osebno zahvaliti, prideta s partnerjem in so nam neizmerno hvaležne. V Levnišču smo vstopna točka ginekološke klinike. Zato se trudimo, da so naša vrata čim bolj odprta na široko. Pri nas dela več kot 50 zdravnikov, specialistov ginekologije in porodništva, kar pomeni, da najverjetneje ne obstaja ginekološka bolezen, katere ne bi znali diagnosticirati in nato tudi zdraviti. V službi za medicinske dejavnosti skupnega pomena imamo zraven ginekoloških ambulant sekundárnega nivoja, tudi ginekološke ambulante primarnega nivoja. V enem nadstropju višje imamo histopatološki laboratorij, citološki laboratorij, deluje tudi androloški laboratorij, imamo laboratorij za urodinamske preiskave, zraven tega pa imamo še fizioterapijo in internistično ambulanto. Ponosni smo, da smo v letošnjem letu, ko praznujemo 100-letnico ginekološke klinike v Ljubljani, otvorili kolposkopski center, v katerem odkrivamo patologijo materničnega vrtu. In to je v bistvu prvi tak kolposkopski center v Sloveniji. V specialistični ambulantni dejavnosti imamo zaposlenih 21 diplomiranih medicinskih sester, babic in zdravstvenih tehnikov. Razporejeni so na različna delovišča. Imamo 8 ambulant, ki so razdeljena glede na specialnost, ki jo obravnavajo. To so ginekološke ambulante, gineko-onkološke ambulante, ambulante za zdravljenje neplodnosti, ambulante za zdravljenje urinske inkontinence ter nekaj ambulant za preventivno obravnavo nosečnic. Dnevno izvedemo 120 pregledov, kar na letni ravni pomeni nekje 30.000 specialističnih ginekoloških obravnav. Uvajamo tudi novozaposlene ter izobražujemo študente. Včeraj me je obiskala pacientka, ki ima 15 let staro hči, tako da vedno se spomnijo na nas. In smo vsake pacientke, ki se vrne z otrokom, z enim ali z dvema, veseli. In zato smo lahko ponosni, da se po rezultatih lahko primerjamo z najboljšimi v svetu, ali smo pa na nekaterih področjih celo boljši. Pacientke hitro odhajajo, hiter obrat je, zelo temperamentno delo je, moram reči, ko v mravljišču.
popotnico naslednji stoletnici si pravzaprav želimo samo še nekaj infrastrukturnih posegov, ki bi pravzaprav olajšali ali pa polepšali delo zaposlenim in pa seveda bili tudi bolj prijazni do naših bolnic. Čestitke kliniki za stoletnico.